pomurskem dnevniku. Lendavski policisti odprli svoja vrata. Druženje VDC-ja za večjo povezanost. Podlunšek na Japonskem. Poljaki se umikajo iz Palome. Vreme jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Na policijski postaji Lendava so v petek izkoristili za pripravo dneva odprtih vrat, ki je privabil množico radovednih obiskovalcev in šolarjev iz okoliških šol. Pa si poglejmo, kaj so jim pripravili. Največ zanimanja so na dnevo odprtih vrat pritegnile borilne veščine, ki so jih policisti pokazali otrokom iz sosednjih šol. Pokazali smo jim prav tisto drugo plat, ki jo ljudje drugače ne vidijo, ampak nas vidijo dejansko samo kot policiste. Na cesti pa smo želeli tudi tisto drugo plat dejansko pokazati, kaj smo policisti. Svoje mišice je najmlajšim pokazal tudi vrhunski športnik Mitja Petkovšek, ki je zaposlen v slovenski policiji. Otroci pa so jih navdušeni tudi potipali. Prvo sem pokazal, da smo športniki, tudi policisti. In da smo tako športniki kot policisti, da smo radi vzorniki otrokom in da smo veliki frajeri in da smo prijazni in zaupanja vredni, da se lahko zanesejo na nas in da lahko računajo na nas, da nas pokličejo, kar nas rabijo. Obiskovalci so si lahko ogledali tudi starejša policijska vozila. Radar, ki so ga slovenski policisti uporabljali do leta 1999 in pa opremo policije. Obiskali so lahko notranjost policijske postaje, med drugim tudi prostore za pridržanje. Prizorišče je preletel helikopter, otroci pa so se najbolj navduševali nad živalmi. Moje delo se začne tako, da vzamem psa, grem pač na določeno policijsko postajo, ki so nas zaprosili, ker delamo na vseh petih postajah, na policijski, ki spadajo pod policijsko upravo Murska Sobota. Tako upravljamo tudi samostojne naloge, ampak največkrat nudimo pomoč ostalim policistom na terenu. To je naše delo. Najmlajši so smeli celo pobožati policijskega konja, ki so nekaj posebnega. Iščemo takšne konje, ki so karakterno ustrezni, sprav dovolj mirni, jih ne zmoti vsak premik nenadni, pok, nožica. In potem tudi na tem našem selekcijskem postopku mi izberemo take primerne konje in jih potem tudi sami še na to naše policijsko delo prilagajamo oziroma učimo, ne, dodatno. Zaigral jim je tudi policijski orkester, tako so lahko izkusili poklic policista iz druge perspektive. Večina otrok je tako doma odšla z idejo, da bodo tudi oni nekoč oblekli policijsko uniformo. Varstveno-delovni center Murska Sobota pa je pripravil tradicionalno srečanje uporabnikov iz Lendave, Ljutomera, Gornje Radgone in Murske Sobote. Manjkali pa niso niti svojci in zaposleni. Druženje, dobra volja in seveda zabava, vse to je bilo zagotovljeno. Poglejmo izjavo. To pomeni, da se zberemo uporabniki, njihovi svojci in zaposleni na enem mestu v Pomurju. Vsaka enota na 4 leta pride na vrsto in letos je v glavnem to enota Murska Sobota, ki je pripravila to prireditev, to srečanje. Srečanje smo popestrili z podelitvijo priznanj jubilantom. To pomeni tistim, ki so vključeni 10, 20 in 30 let naš varstveno-delovni center, smo podelili priznanja. To uporabnikom veliko pomeni, jih potrdi in da nove zagone ali zagon za nadaljnje vključevanje oziroma prihajanje v varstveno-delovni center. Poleg tega se nekako čutimo povezani bolj, med sabo bolj sodelujemo, kar nam veliko pomeni, kajti v socialno-varstvenem, na področju socialnega varstva je res potrebno veliko timskega dela, veliko medsebojnega povezovanja, če hočeš, da je uporabnikom storitve tako, kot si oni želijo. Dirka za svetovno prvenstvo Red Bull Air Race bo ta konec tedna prevetrila nebo na Čibo. Na Japonskem se že cel teden na nastop pripravlja tudi Peter Podlunšek s svojo ekipo. Čibo je rojstni kraj civilnega letalstva na Japonskem, slovi pa tudi po samurajih, blizu mestnega vrveža, vendar vseeno obdana z obiljem narave, tradicionalnimi japonskimi vrtovi in parki ustvarja čudovit kontrast med starim in novim.
Lani se je na Makuhari, japonski najdaljši umetni plaži, zbralo 120 tisoč ljubiteljev najhitrejše motošportno serije na svetu. Peter Podlunšek, ki je svoje prve točke v masterklasu vknjižil že na drugi dirki v Spielbergu, bo poskušal nadaljevati serijo dobrih rezultatov. Družbe Imo Real, Imo Rent in 3R Engineering ter Jožef Horvat so v okviru prevzemne ponudbe za SGP Pomgrad pridobili 36-odstotni lastniški delež družbe. Skupaj z deležem, ki so ga imeli v lasti že pred objavo ponudbe za prevzem, so tako zdaj lastniki 93,25-odstotnega deleža gradbene družbe iz Murske Sobote. Družbe Imo Real, Imo Rent, 3R Engineering ter Jožef Horvat so ponudbo za prevzem objavili 21. aprila, v njej pa za delnico ponudili 4 evre. Ponudba je prepričala 36 lastnikov, ki so bili skupaj imetniki 295 tisoč dve delnic, za kar so večinski lastniki SGP Pomgrad odšteli 1,18 milijona evrov. Družba SGP Pomgrad je sicer med drugim izvajalka del prve etape projekta izgradnje 13-kilometrskega avtocestnega odseka Podravske avtoceste od Dražencev do mednarodnega mejnega prehoda Gruškovje. Poljski sklad Abris je družbi Paloma sporočil, da namerava odstopiti od pogodbe o dokapitalizaciji družbe v višini 15 milijonov evrov, ki naj bi na to sledil prevzem proizvajalca higijenskega papirja iz Sladkega vrha. Poljaki so kot razlog za odstop od pogodbe o dokapitalizaciji navedli, da na zadnji rok 27. maja niso bili izpolnjeni vsi pogodbeni odložni pogoji za dokapitalizacijo. Vodstvo SDH je po novici, ki jo je Abris naznanil v sredo, zapisalo, da od uprave Sladkogorske tovarne papirja pričakuje, da bo ta kljub odstopu poljskega finančnega sklada preučila vse možnosti za uspešen zaključek postopka. Če bo postopek zaključen neuspešno, so v SDH napovedali prodajo svojih delnic Palome na javni dražbi. Srž zapleta z dokapitalizacijo Palome je v tem, da je SDH za novega lastnika Palome, ki bi jo tudi dokapitaliziral v višini 15 milijonov evrov, izbral poljski sklad Abris in ne slovaškega Eko Investa. Ta je na ciljni črti ponujal boljšo ceno in zanj so na skupščini navijali mali delničari. Izvedbo povečanja osnovnega kapitala družbe so na to zavrli sodni postopki. Ob tem Paloma vse skozi poudarja, da nujno potrebuje svež investicijski kapital, ki bi zagotovil tehnološko prestrukturiranje in nov razvojni ciklus, saj je to osnova za ohranitev okoli 700 delovnih mest in razvoj podjetja. Kot poroča spletni medij sobotainfo.com, je nekaj minut pred polnočjo na soboško železniško postajo prišel električni potniški vlak Pendolino ICS. Šlo je za protokolarno vajo o prireditvi za otvoritev modernizirane in elektrificirane železniške proge, ki bo potekala 10. junija. Katera politična veljaka se bosta prva zapeljala z njim, pa preberite na sobotainfo.com. Zdaj pa sledijo kratke novice. Pa si poglejmo še, kakšno bo vreme. Jutri in v nedeljo bo nekaj dežja, v ponedeljek pa bo že več sonca. Prisluhnimo podrobnejši vremenski napovedi. Danes je bilo delno jasno. Opoldne so najvišje temperature izmerili v Lendavi in v Radencih, kjer je bilo 23 stopinj Celzija. Stopinjo manj so termometri pokazali v Murski Soboti. Na Goričkem pa je bilo opoldne 19 stopinj Celzija. Jutri bo dopoldne dokaj sončno, popoldne pa bo spet nastalo nekaj ploh in neviht. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Najvišje jutranje temperature bodo od 9 do 14, najvišje dnevne pa od 20 do 25 stopinj Celzija. V Murski Soboti in v Mariboru bo zjutraj delno jasno. Jutranje temperature se bodo gibale okoli 13 stopinj Celzija. Čez dan se bo pooblačilo, možne so nevihte in plohe. Ozračje se bo čez dan ogrelo na okoli 24 do 25 stopinj Celzija.
V nedeljo in ponedeljek se bo nadaljevalo spremenljivo vreme. Čez dan bo okoli 26 stopinj Celzija. V torek bo nekaj več sonca, dež bo ponehal, temperature pa se bodo gibale od jutranjih 10 do popoldanskih 25 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Vse zamujene vsebine pa si oglejte na naši prenovljeni spletni strani tvideja.si. Nasvidenje, do prihodnjič.